Adrija, odgovor me ne pozna, uradno mi je ime Darinko Korez, slišim pa na ime Jax. Pred kakim letom sem za kazen dobil neodgovorno, a prijetno nalogo. Skrbeti za vzdrževanje konstruktivnega kaosa, za frkancije in anarhije v uredništvu edinega, oziroma v neredništvu, edinega preostalega, redno izhajajočega, humorno-satiričnega tednika pri nas. Toto listniki se bomo trudili stati in obstati. Seveda ob nadaljni podpori Večera, našega krovnega cajtnika. No, kot se za tako priložnost spodobi, pa naj drevišnje prireditve uradno odpre direktor ČZP Večer Uroš Skuhar. Prosim. Cenjeni gostje, pravijo, da je humor soživljenja in da je satira, da bi bila zbadljiva oblika humorja, še dodatno zasolila življenje na nek prefinjen, poseben način. Verjetno ste se strinjali z mano, da je v Sloveniji satire, še posebej politične satire, dokaj malo ali pa premalo. Pravzaprav je Večerov Toti list, mislim, da en redkih, če ne edin mesečni satirnik oziroma tednik. Drage ročice, sedaj pa vam predstavljam mojega znanca, profesorja iz Akademije za film, gledališče, radio in televizijo, ki bo izvedel monodramo z naslovom Star sem almost 70, profesor Boris Kavaca. Izvolite. Ja, meni ti ne vente, kad sem bil še mlad. Bil sem dojenček. Star sem bil 2 meseca, ajde 3 meseca, šte. 7. Spominjam se, da me je mati klicala dojenček.com. Povedali so mi, da sem pil mleko pri svoji lastni materi, da sem imel izrazito močan sesalni nagon. Vendar kot otrok nisem videl, da je mleko polno holesterola. Da mu primankuje kalcij. Da so notri nasičene in nenasičene maščobne kisline. Vendar sem bil srečen. Kako je malo?